Pozdravljeni, vas zanima, kam gremo danes na potep? Včasih se zgodi, da iz tega ali onega razloga ne moremo oditi od doma in takrat je pravi čas za potepanje v deželo pravljic. Potepanje v ta čudežni pravljični svet, kjer je vse mogoče, je resnično zanimivo in otroci vam bojo hvaležni, če jih boste popeljali v svet pravljic. Gremo z babi na potep, gremo z babi na izlet, poti z nami tudi ti. Ali berete otrokom pravljice? To se mi zdi, da je eno najlepših daril, ki jih lahko damo svojim najmlajšim. Pravljice so čudoviti vir znanja in pravljice so dejansko nekaj, kar nas, pa tudi otroke, popelje v čisto drugi svet. Zato vzemite kakšno knjigo, priberite pravljico in ko berete pravljico, uživajte, sprostite se, berite svojimi čustvi, doživeto, sproščeno. Naj otroci začutijo veselje, radost, skrb, žalost, strah, radovednost, skrivnost. Naj se to sliši in verjemite mi, da vas bojo poslušali z odprtimi očmi. No, in tokrat sem jaz za vas in za vse otročke pripravila pravljico Zmajček išče prijatelje. To pravljico sem napisala, dolgo je rasla v meni, vesela pa sem, moram vam pokazati, ima čudovite ilustracije. Te ilustracije so naredili otroci s posebnimi potrebami iz osnovne šole Dragotina Keteja in jaz se njim od srca zahvaljujem. Boste videli, ko bomo brali pravljico, kako lepe ilustracije, kako doživete so in zatorej začnimo. Vabim vas, da se podamo z Majčkom na potovanje in poiščemo prijatelje. Je bilo to tako lahko, ne? Zmajček išče prijatelje. Na majhni jasi ob robu gozda je bilo običajno zelo živahno. Ob robu Na majhni jasi ob robu gozda je bilo običajno zelo živahno. Ob robu jase je žuborel potoček, v senci dreves pa so se igrale živali. Nekega dni pa je bilo tam vse tiho in mirno. Vse živali so se skrile v gozdu, kajti na jaso je prišel zmajček, ki je vedno, kadar je izdihnil, bruhnil ogenj. Na videz je bil strašen in nevaren, zato so se ga vsi bali. Zmajček pa se je usedel po toku in začel jokati. Tako žalostno je jokal, da se je zasmilil majhni ptički, ki je ravno letela tam mimo. Čeprav se ga je tudi ona prestrašila, je sedla na najvišjo vejo, zbrala ves pogum in ga vprašala: "Zmajček, zakaj pa tako žalostno jokaš?" "Zato," je odgovoril zmajček, "ker se nihče noče igrati z mano. Bruham ogenj in zato se me vsi bojijo. Oh, ko bi le lahko naredil, da bi prenehal bruhati ogenj." Zmajček je žalostno zavzdihnil, ob tem pa iz ust bruhnil močan ogenj. Ptička, ki je med pogovorom priletela malo niže, je zadnji čas pobegnila, da je ni osmodil krila. "Oprosti," se je zmajček opravičil ptički, "res te nisem hotel prestrašiti ali poškodovati. Vidiš, zato jokam. Vsi se me bojijo in zbežijo stran. Jaz pa bi se tako rad igral," je še dodal. "Počakaj, nehaj jokati, naj malo razmislim." Ptička je razmišljala, potem pa kar naenkrat poskočila in rekla: "Čiv, čiv, že vem. Potunkaj glavo v vodo, mogoče bo kaj pomagalo."
Brr, se je stresel zmaj, kaj ti vode se je zelo bal. Kljub temu je globoko vdihnil, zatisnil nos in potopil glavo v potok. Potem pa je štel do 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Dvignil glavo, globoko izdihnil in ni bilo ognja. Začel je plesati od veselja, ko pa je ponovno izdihnil, je bruhnil še večji ogenj. Ptička, ki je že hotela prileteti malo niže in zaplesati z njim, je odletela na najvišjo vejo. Zmajček pa je začel ponovno jokati. Ptička ni vedela, kako bi mu pomagala, zato mu je predlagala. Veš, zmaj, pojdi do starega hrasta, ki raste na veliki jasi sredi gozda. Tam živi pametna sova. Ona ti bo zagotovo pomagala. Zmaj se je ptički zahvalil in se odpravil v gozd, da bi poiskal pametno sovo. V gozdu je srečal gozdne živali, ki so ga oddaleč opazovale. Pomahal jim je in jih ljubeznivo pozdravil, vendar se nobena od njih ni želela igrati z njim. Zajčki, ki so skakljali in se kotalili po bregu, so se skrili za drevo. Ježek, ki si je ravno prinesel hruško, da bi povečerjal, je hitro smuknil svojo hiško. Veverica, ki se je igrala s svojim košatim repom, je splezala na najvišje drevo. Zvita lisica, ki mu je prihajala nasproti, pa je zavila v drugo smer in se naredila, kot da ga sploh ni videla. Zmajček je vse to opazil, žalostno zavzdihnil in hodil naprej. Večer se je prevesil noč, v gozdu bilo temno in zmajčka je postajalo vse bolj strah. Vse okoli njega je nekaj šelestelo, slišal je čudne glasove, sence dreves pa so se mu zdele prav grozeče. Tako močno ga je bilo strah, da je čisto otrpnil in sploh ni mogel več premikati nog. Kako naj grem naprej? Kaj, če ne bom prišel pravočasno? Kaj, če bo prej jutro in se bo sova odpravila spat v svojo votlino, ki jo ima v deblu starega hrasta? Vedel je, da mora nadaljevati, vendar je bil strah čedalje večji, vse bolj se je bal in res ni vedel, kaj naj naredi. Takrat pa se je spomnil svojega dedka, ki mu je pripovedoval zgodbo o strahu. Veš, zmajček, strahu je ime strah zato, ker je zelo strahopeten. Strah zelo hitro zraste takrat, ko vidi, da se ga bojimo. Ko majhen strahec začuti, da se bojimo, takrat raste in postaja vse večji in večji. Če pa takrat, ko nas je strah, močno stisnemo pesti in glasno vzkliknemo: strah, pojdi stran, strah takoj pobegne. Veš, v resnici je strah zelo strahopeten in zato se tudi imenuje strah. Oh, kako živo je slišal te besede. Zdelo se mu je, kot da je dedek ob njem in mu ponovno pripoveduje zgodbo in ga tolaži. Hitro je vstal, močno stisnil pesti in glasno vzkliknil: strah, pojdi stran, strah, pojdi stran, strah, pojdi stran. Močno stisnjene pesti je dvignil nad glavo, v svoji vnemi je kar poskočil in strahu ni bilo več. Je pa res strahopeten tale strah, si je dejal in se pogumno odpravil naprej po poti.
Skoraj se je že danilo, ko je prišel do starega hrasta, kjer se je pametna sova ravno odpravljala na počitek. Botra sova, botra sova, jo je poklical zmajček. Počakajte, prosim, pomagajte. Pozdravljen, kdo si in kaj hočeš, ga je pozdravila sova. Hitro povej, da ni se že in ravno se odpravljam spat. Zelo sem utrujena. In zmajček je sovi razložil, kako bruha ogenj in se ga zato vsi bojijo, zato je vedno sam. Na koncu pa jo je vprašal, ali veš, kaj naj naredim, da bi nehal bruhati ogenj? Mi lahko, prosim, pomagaš? Sova ga je začudeno pogledala in rekla, da bi nehal bruhati ogenj, saj ti si vendar zmaj in zmaji to počnejo. Ne, to pa že ne gre tako. Zmaj, da bi nehal bruhati ogenj, ne in ne. Ko je zmajček to slišal, je začel močno jokati. Takrat pa mu je sova odločno rekla, nehaj no jokati, s tem ne boš rešil nič. Pomisli raje, kaj lahko narediš? Tisto, kar imamo in znamo, moramo čim bolje izkoristiti. In ti si zmaj, bruhaš ogenj in pika. Zmajček je obrisal solze, malo posmrknil, nato pa pazljivo poslušal, kaj mu govori pametna sova. Kimal je in pritrjeval, čeprav ni čisto dobro vsega razumel. Sova je bila vesela, ko je videla, da se je zmajček umiril in da jo posluša, zato se je odločila, da mu bo pomagala. Veš, je rekla, pojdi na sever. Tam daleč na severu je vedno mrzlo in otroke zebe. Zagotovo se bodo z veseljem igrali s tabo, če jih boš malo pogrel. Zmajček se je sovi zahvalil, potem pa se odpravil na pot. Dneve in noči je hodil. Hodil je in hodil, dokler ni prišel na sever, kjer je bilo veliko snega in zelo hladno. Na robu majhnega mesta je srečal skupino otrok, stopil je k njim in jih svojim ognjem pogrel. Čisto počasi je dihal, da je bruhal majhen ogenček, ob katerem so si otroci pogreli roke. Otroci so se zmajčka zelo razveselili in se ga niso prav nič bali. Pospremili so ga v mesto, se z njimi igrali in se veselili, mame pa so na njegovem nosu celo kuhale kosilo. Nekega dne je tam mimo letela pametna sova. Videla je, kako se zmajček veselo igra in bila je zelo ponosna nanj. Zmajček jo je opazil, veselo je pomahal in glasno vzkliknil. Hvala, hvala, draga sova, za nasvet in pomoč. Zelo sem ti hvaležen. Tako, danes smo se potepali po čarobnem svetu pravljic. Če pa želite zvedeti, kam gremo naslednjič, pritisnite like, zvonček in med prvimi boste izvedeli, kam nas bo pot peljala.